Dobrodošli v Showcastu. Moje ime je Petra Kalan in vi spremljate prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno vsebine. Danes v moji družbi je Čikolo, ki vozi katamaran, Korošec, ki poje hrvaško, vedno simpatični in nasmejani Luka Basi. To smo zdaj v drugo posneli, ne moram biti najiskrena. In spet bom rekel, da razmišljam, sploh delam kaj v življenju prav, ker se to tek smešno čuje. Človek, ki živi 5 km od meje z Avstrijo, poje hrvaško. Človek, ki ustvarja v neki angleščini, ki gre v San Marino, poje, povozi katamaran, tako da, ampak manj kar zanimivo. Od vedno delaš proti pravilom malo. Malo je treba delati proti pravilom. No. Si bil v puberteti potem kar naporen, si predstavljal? Jaz bom rekel, da ja pa ne. Aha. Ja pa ne. Čisto iskreno, ja pa ne. Sem imel, bom rekel, kar par neupravičenih opomin pred izključitvijo. Aha. To je še obstajalo takrat? Ja, ampak zaradi špricanja, no. Čisto iskreno. Res, pač blizu smo imeli in lokal, kjer je bil pikado, biljard in to vse bolj zanimivo kot pa od gimnazije. Športne igre. Vse smo zvozili. Ja, hodil sem v športno gimnazijo in snes pa še malo prakse imel zraven. Ja. Kako pak ne. Zdaj, domačo nalogo si naredil, prinesel si 3 predmete. Tako Kaj je. si prinesel danes? Enega, ki me spremlja zdaj bolj v zadnjem cajtu, akumulatorski, bom rekel, vrtalnik. Bormašina po domače. Po naše pormašina, po naše bor. Aha, prej je Ja, bormašina. jaz rečem pormašina, ja. Ok. Koroška. Skratka, to je bila taka zadeva, ki jo zdaj bi skoraj že mogel imeti za pasom, zato ker mi smo zdaj zadnji 2 leti smo gradili hišo in zdaj, ko smo se vselili, bom rekel, mimo katerekoli stene, pa se ne, da bom rekel, da samo ona, tudi jaz, skozi bi nekaj gre me, neko sliko, neko rožo, neki tam, da dovisi, pol ti zašraufat, pol dobi ženo omaro in jaz sem na to zdaj kar skozi sred. Še na filanje. Pa se znajdeš v teh handyman stvareh? Jaz sem rekel, ne da bi se hvala, ampak ful me je to fajn. To imam od, bom rekel, mojega atija, ko sem skozi bil zraven, res, skozi sem bil zraven, vse drugo me je zanimalo, ko pa, mislim, bolj me je zanimalo vse drugo, kot pa tisto, ko sem mogel luč držati in pole ona klasična kreganje, kam to svetiš, ker pač me je zanimalo, kaj dela, tega da ne flurač raufam, furač sestavljam, ne vem, režem stvari itd. Tako da ja, me kar spremlja in v bistvu te gre, da mi je ful fajn, pa me po eni strani tudi, bom rekel, malo sprošča. Dobro, ne znam si zdaj predstavljati vsaka čas tisti, kot delajo res od jutra do večeri, ker ko smo sestavljali garderobne, res mislim, da mi hin in da bi pol naslednji dan to mogel, torej po moje zato nisem. Ti je lažje 8 ur zabavati, zdi. Ja, mislim, ajde, tudi 8 ur si zdaj rekla, je kar, ajde, ampak ja, test je uvek lažje, no, bom rekel za mene. Druga stvar, ki imam, so ključi od avta, ker jaz temu pravim, da je to pač za nas muzičarje naš drugi dom. No. Jaz v avtu preživim ogromno časa in na leto tudi naredim 80 do 90 tisoč kilometrov. Skozi vozim sam, zdaj imam v bistvu avto, ki šteje čas, ko je prižgan. In zdaj sem začel razmišljati, veš, ko rečeš tam 80 tisoč kilometrov, ja, ok, cool, pač 80 tisoč kilometrov, ampak zdaj, ko pa jaz vidim, ne vem, te avto imam zdaj 2-3 mesece in ne vem, jaz na avto preživel, torej samo takrat, ko je prižgana, ne, ko se ti voziš, mislim, da 224 ur. Koliko je to življenje? To je, wow, to je res neverjetno. In jaz sem rekel, da stremim in spodbujam tiste, ki bi iznašli teleportacijo ali nekaj, da je bilo potovanje hitrejše, ker dejansko res full časa dejansko preživimo v avtomobili, če te gledaš. Tako da ja, ključi so moji, kako ne rečem, standardni so potnik, pa za čuda jih imam tudi prvi zdaj zdrav. Ker res ključe, sicer to je zelo bedno, ampak če smo iskrena, bomo iskrena, jaz sem avto skozi odklene in ključe. In na njem piše Luka Basi. Skozi. In enkrat so mi ga celo ena hrvaška televizija mi ga je za prank v bistvu ukradla. Prav so najeli kriminaliste, to je mene 4 leta nazaj, da so mi avto ukradli in pol so prisečelo zaslišanje, jaz skoraj skupaj. Pol so vmes klicali kriminalista, da so z mojim avtom ropali pumpo, da so avto zažgali in fakt. Sam zaradi tega, ker sem ga izključil skozi net. Ampak dejansko jih imam. Če ga bo kdo uporabilo, ne ga samo nazaj na mesto. Pa na tanka. Na tanka, ajde. Tretja stvar, ki imam pa zraven je pa, zdaj na prvo žogo bi jaz prenesel mogoče vstopnico za moj koncert v dvorani Tabor, ki bo 10. oktobra. Ampak sem tega razmišljal, če bi prenesel vstopnico, bi se v bistvu postavil vlogo obiskovalca, ki že komaj čaka, da prije na ta koncert. Jaz sem v bistvu prenesel, kako se to v bistvu sploh začne. In začne se simple s tem. To je v bistvu načrt dvorane in jaz sem, bom rekel tak, po domače povedano, malo čuden frik, jaz sem res rad vse pod kontrolo. In tudi recimo za križanke,
sem si jaz sam zrisal cel oder. In tudi zdaj za tabor, sicer tudi ga znaš, nisem dal grsamo na črdorane. Jaz si sam zrišem oder, sam se hočem narediti postavitev, kje bo luči, kje bo iskrini. In v bistvu rekel, da je zadnje pol leta, jaz bolj kot ne gledam tako skico, rišem, si predstavljam, kje bi kaj šlo, kje bi bilo ono, kje bi bilo tretjo, ker se mi zdi, da je to leto, torej 10. leto je, bom rekel, eno tako leto, kjer bom pa res upet v ta projekt, ker je to dejansko moj največji koncert. No. Tako da zdaj me čaka malo načrtovanje, malo skic in če mogoče ljudje mislijo, da je to full fine, po eni strani tudi nekaj refulene živčnosti, ker si ti tega pač ne znaš predstavljati. To je, ti si moraš predstavljati, kako bo to izgledalo. Dobro, zdaj z današnjo tehnologijo nekaj gre, ampak ko pa prije dejansko do tega, da nimaš ti šance en teden na eno rano. Mislim, imaš jo, če si hočeš narediti 300 € minus, a s koncertom pol se da. In dejansko si moraš vse v glavi predstavljati, ker pol v bistvu, bom rekel, generalke za to ni. Bom rekel tako, da sem malo na trnih, malo sem napet, ampak mislim, da bo to šlo čestno. Tako sem si jaz zamislil. Gre zdaj tukaj bolj za te tehnične stvari, ali so že vsebinske, kje bo kdo stal, kdo bo nastopil? Pa jaz bom te rekel, kar se tiče tehnike, predvsem v zvoči, naj to itak prepuščam vedno našim fantom, ker bom jaz rekel, da se v specifikacijah spoznam, to se ne. Kar se tiče luči, želim imeti neke osnove, ki so, kar se tiče skrinov, sem mogoče posebej občutljiv, ki morajo stati, pa kako morajo biti, pa vizuali na skrinih, bolje pa tu vsebina. Ker dejstvo je to, da več vsak koncert je nekako drugačen za sebe in tule dejansko, jaz bom rekel, ni koncert, ampak je zgodba. Torej, ti moraš dejansko sestaviti neko pripovedovanje zgodbe. Marsikdo si mogoče misli, ja, greš na koncert, odpoješ 30 pesmi in to je to. A v bistvu jaz si v glavi vizualiziram zgodbo. Torej, moj prvi komad je z razlogom prvi komad tisti, pol drugi je tisti, pol tretji, pol vodim skozi zgodbo, ne vem, kaj o družini, kaj o preteklosti, pol prije na tisto, pol prije na tiste leta in v bistvu, če bi vse komade zbrisal, pa samo govore poslušal, je v bistvu tek, da bi si lahko vizualiziral neko pravljico. Dansko pač mojo autobiografijo, ampak povedano na nek način. Teda v bistvu tega vsebinskega razmišljanja ogromno in dansko je pa spet tek, da tisti faktor, ko pa pol dansko, spet si tega postavljene pa tek, včasih se spomneš, včasih se neč ne spomneš, včasih poveš, kar si misli, včasih pa čisto drugače. Tako da je pač, bom rekel, po eni strani zanimivo, a po drugi strani stresno. To je zdaj neka 10. obletnica tvoje kariere. Ja. Bo to nek kronološki sprehod skozi tvoje ustvarjanja glasbena? Lahko kaj namigneš, no, kako bo to? Jaz bom rekel, da bomo rešili od začetka pa do danes. No. Zato, ker se mi tudi zdi, da v začetkih te moje kariere bom rekel, da se tudi, tako sem se jaz malo spremenil, pa malo po staro, tako se mi zdi, da se je tudi sajt spremenil. Zdaj recimo ful več damo na plano, ful več govorimo o življenju, o stvareh, kaj se ti dogaja na tretjo. Takrat je bilo bolj, se mi zdi, samo glasba. Ne? In bi rad tudi, da recimo oni spoznajo mene kot takrat, ker je meni bilo, ne vem, da sem na prvem snemanju mislil, da bomo šel iz snemanja, ko recimo še noben ne ve, ker pač sem mogel dati rdeče čevlje, ki jih res nisem hotel dati, pa jih imam zdaj 30 parov doma. Ja, imam 30 parov doma, še ta rdeče barve ne moreš redeti. In v bistvu bi rad sam to, da me še za piko bolj spoznajo, čeprav se vedno trudim, da res dam pač, da ne dam samo pesem, da dam svoje čustvo, svoje občutenje, ker se mi da samo tek te lahko nekdo zdaj pač, bom rekel, začuti. No. Ker tudi sam sem bil vedno tak, da bom rekel, da čist vse komade, ki so meni kdaj bili ful všeč, govorim tujih izvajalcev, jaz sem vedno poslušal stvari iz koncerta. Ne vem zakaj. Vedno mi je bilo to, pač, ok, tista, bom rekel, muzika, ko ti posnameš, ko na CD vse, ampak se mi da dejansko ti pol, ko vidiš človeka, kako interpretira muziko, ko še kaj v tempu je, kaj on ob tem občutil, se mi zdi, da je to tist paket, ki ga moraš nekomu predati. Ker zdaj, če bi vsi samo ostali pa peli, bom rekel, da težko osvojiš v srce ljudi. No. Tako da v bistvu jim bom probal dati še neki zraven ob muziki pa glasbi. No. Kaj zdaj šteješ za tisti začetek tvoje kariere? Mislim, če sem jaz prav raziskovala, ne vem, na Talentih si bil že leta 2010, ne? Tisti slavni posnetek vaju z Rokom. Slavni posnetek moje, take frizure, 30,000 mozolov, vsega, ja. Ampak tak si bil takrat, ne? Pa jaz sem to rekel, zdaj, če bi lahko rekel, moj bog, to sem bil jaz. Takrat sem se počutil, bom rekel, čist cool svoje kože, fajn me je boče, taka čupa, the best, na črno pobarvan, ne vem kam je bilo, ampak očitno je bilo cool. Ja, začetek moje kariere, jaz bom rekel, da je začetek kariere vsakega rojstva, iskreno povedano. Zato, ker pač takrat
verjamemo to, da se nek del ob rojstvu zgodi, ki imaš v sebi, pač vse nekaj zapisano. Mi smo rekli, da pač eni postopoma to razvijajo, eni prej, eni kasneje, odvisno koliko ima želje, sploh pa, kar se tiče moje pevske kariere, itak sem menda se noro joko, ko sem bil denček, res katastrofa, to se pravi čujem svojim staršem, ker vem, kako je to naporno. Zdaj veš, ne? Ja, zdaj vem, ja. Drugač pa ne vem, v bistvu je tako, da jaz sem začel muziko spremljati že takrat, ko je moja mama bila v domačem ansamblu, ne. Takrat me je začela to ful zanimati, pol sem se vpisal v nižjo glasbeno šolo iz Trobente. In je bilo tako, da sem imel do 4. letnika, mi je bilo ful fajn, pol pa moja mama je igrala ful avsenike in jaz bi tudi igral avsenike. In meni je en instrumentat zrihto res, tak pok, sicer ne vem, če zdaj to na glas nekih kopij avsenika, niso bili originalni. Ne ravno legalno, ampak... In jaz sem to igral noč pa dan, logično, nižja glasbena je pa bolj na klasiko, Strauss, Beethoven, Bach. In jaz sem nek takrat, da se bom izpisal. In obup, in sem imel tako legendo za učitla, Janez Miklavžina, še dan se ga spomnim. Sicer že, ne zdaj v penzi, lahko to povem, ker ga ne more več odprostiti. In on je meni res naensko takrat rekel, ker smo se ful ujela, vidi, da je nam rad muziko, je rekel, ne, tik se zmenima, ti boš igral 8 mesecev tu. Avsenike, bomo igrali avsenike, zadnji mesec pa pol sem pripravila na izpit in jaz sem še danes hvalezen, da sem naredil še pol 2 letnika, ker če drugače jih ne bi, res jih ne bi. In logično sem imel itak avsenikov muziko in jaz naensko prvi začel v domačem ansamblu. Mi je bilo ful fajn vse, ampak sem ful hitro spoznal, da me bolj leče v pevske one. In tam zdaj, ko si pihal v Trobento, sem bil tak hin, pol, da sem mogel še pet, ni šlo čez. Potem sem se bil v bistvu z mojimi kolegi, pa se ne vem, kakega leta je bilo. V glavnem smo ustvarili najbolj klasičen garažni band, ker smo se res odbijali v garaži, špilali vse. In se spomnim svojega prvega, malo bolj resnega špila, leta 2013, tako, takrat mislim, da smo ustvarili pod imenom Prima Band. Se spomnim prvega resnega špila, kjer smo igrali, dobili smo 50 €. Vsi smo dobili, ne vsi, skupno. Skupno 50? Ja, bili smo pred skupina Severini, skupno smo dobili, poslušaj to, skupno smo dobili 50 €, nismo imeli vključeno itak nič in za pijačo smo jih zapravili 200. Ampak mi je še danes ostalo... Bravo organizatorju. Ful smo bili drugače veseli in tek se je v bistvu pol začelo. Pač takrat je, bom rekel, koliko več človekov pa špilov. No, pol so bili talenti, tisti z črno frizuro. Bom rekel, je bilo tudi ful zanimivo, takrat sem z Rokom Piletičem. Tudi on je imel zanimivo frizuro? Ja, mislim se pravim, ne vem, pač očitno smo pa v testem nekem čudnem, da oni mislim, da je bolj tako emo variant. Tako črna, to. sem ravno danes malo. Ja, in tudi takrat, da se spomnim, je bil en tak obupen moment, ko mi je bo mogoče tudi obema nama neprijetno. Vem, da smo imeli takrat ene pred izbore in v bistvu so pač naj vprašali, kjer so se spoznala, jaz pa ona ne. In resnica je tem, da smo se, pri nas v Ravnah je bil en park, kjer je pač se je v petek soboto žural. To so bile klopce, kjer je folk pač hodil, si spil kak špricer, kitaro, in da smo se tam spoznala, ne. Ampak na način, ko smo da prišla tja, vsa ena taka, malo taka boga, in oni vprašajo, kje se je spoznala, in on tek mene pogleda in reče, v parku. Pač on je smisel, da smo da par. In jaz če nema takrat rekel, stari moj niso naj zaradi tega naprej dali, iskreno ti povem, ampak se nismo na tak način, smo se na najbolj možen, ampak le. Po tistih talentih sem bil še enkrat mislim, da je bil Klemen Slakonja, je imel neko oddajo, kjer smo v bistvu si mogel napisati neko komata, neko melodijo, to sem bil še tam. Pol so bili pa vmes smo itak igrali še z tem bendom, pa na Abrahamih, pa po Rokah in jaz pravim, to je... Jaz še danes vsem ansamblom, bendom, ki igrajo po Roke, Abrahame, dam kapo dol, ker sem bil tam in ne vem, kak je to, primer Tonska je zjutraj ob 8 ponekod, ker ob 10 se gre že po nevesto, pol čez dan igraš, pol zvečer igraš, pol do 5 zjutraj igraš, da se ti pol še eni šanka zadere, muzikanti sami zapošanti, pol še pol ure igraš, pol še ozvočenje pospravljati. In jaz se nas spomnim, zjutraj bosih so sedeli, kje na avtobusi z unim pecivom, kot ti ga pa spakirajo, zraven vsi eni bogi in res kapo dol. Pol je bilo tistega obdobja malo, kako naj rečem, konc, ker sem si pač vedno želel, bom rekel, nekaj več. No. V bistvu tega nisem vedel, sploh kako naj začnem, kako sploh poteka ta svet, ker pač, bom rekel, za vsako
stvar, rabiš pač investicijo. Potem v bistvu ravno tisti talenti so se zgodili in da sem takrat ful vklel K5. Zdaj sem pač tek, da imam rad ful raznoliko muziko. Recimo meni največji idol je Elvis Presley. Ampak zdaj, če hočeš rockabilly v Sloveniji, 5, bom verjetno laga pel v svoji družini in to je to, ker pač nimamo, bom rekel, takega spektra poslušalcev. Pol bo itak ta Dalmacija, ne. Spet en po moje, ko je čisti rockabilly fan, bi rekel, da smo sekan, ker je sploh to možno, ampak lej, očitno eno. In vem, da sem se takrat prijavil na te talente in sem zdaj razmišljal, zdaj pa a pojem Elvisa, a pojem eno angliško, a pojem eno slovensko, a pojem eno hrvaško. Ne. In sem si tek rekel, da je tes, kar ti najbolj čutiš narediti, in sem rekel, pevam hrvaško, čeprav je Slovenija ima talent, pa vem, da ko prije do Slovenije pa Hrvaške, sicer ne vem zakaj, to je največ katastrofe, bolj živoče bi pel italijansko. In po tisti Slovenija ima talentom je pa poklical Rej. Rej je pa ravno takrat, jaz njega itak sploh nisem poznal, vedel pa sem, da je imel kup teh projektov torej, ko so bili še Turbo Angels, pole, mislim, da je še ustvarjal za April, pa Katajo, ful. Skratka, bom tek čisto iskreno povedal, da za tisti caj sem mislim, da v Sloveniji pač napisal, kar se napisa da. In je tudi sam v bistvu iskal neko pot še na hrvaški trg in je rekel, da je videl, pa jaz sem spel hrvaško, če mi je to cool, sem rekel, mi imamo zdaj band, ko igramo 80% hrvaško, meni je to top. In sem šel tja k njemu na test, v studio vse in je bil super navdušen, meni je bilo itak top in smo se v bistvu takrat mi na 2016 smo se pol v bistvu mi povezali in je imel pripravljen en komad, bi sem imel odvečer in jaz tas komad posnavim in on je ta komad poslal Joleto. To je pač, jaz bom rekel, eden izmed največjih, bom rekel, hrvaških glasbenikov in jaz sem si takrat mislil, kjer debil, mislim, halo, človek me ne pač zakaj bi nekdo posnel z nekom. Ti si bil takrat popolnoma neznan. Sploh nisem obstajal. Kaj šli na Hrvaško? Nisem obstajal, ker v bistvu, jaz se prav spomnim, neki sredo oktobra, ko sem se mogel spremeniti ime. Mislim, tako si še Matej v bistvu, ne? Ja, ampak se to tudi danes iskreno povem, jaz si na Hrvaškem, da se pelem, ne vem, proti Umagu, večeras koncert, Matej Prikeržnik. Fakt še jaz ne vem, če bi šel, ker pač ne zveni, a veš, res ne zveni, bom rekel, avtentično, pa sem se itak zabaval, da bi mogel meče dodati, ker je to dolg primek za džambo, ne. No in v bistvu, bom rekel, tista karijera Luka Basi se je rodila takrat, s tem nisem imel odvečer in kaj hočem povedati je to, da jaz Joleto še danes hvaležen, še predvčerajšnjem mi je poslal en voice message. On je rekel, super mi je pesma, baš se mi sviđa, ono dečko, toč, bla, bla, in on je dansko na to pristal in jaz še danes rečem, da ne vem, a bi jaz pa ti sedela danes tu, če ne bi Jole takrat rekel enemu, ki sploh ni obstajal, ki ni imel niti enega komada, ja. In sem res, se pravim, tako sem hvaležen Rejo, sem istočasno hvaležen takrat Joleto, ker je bilo to fenomenalno. Plus tega mi je dal en kup dobre energije, kup, kako ne rečem, mislim, da boljšega prvega dueta si ne mogo želeti. Res ne. Zato, ker ne vem, pol, ko imaš da kak duet z kom, ki vidiš, da pač mogoče ne uživa več toliko v tej branži, si misliš, v bistvu, to je pol to, ne vem, čez 20 let se pa mi ne bo več dalo, ne, ampak tam je bil pa Jole, ko je na vse poljubilo, pa cel vesel, pa ajmo dečki. In v bistvu takrat se je to začelo. No. Zdaj pa 10 let, bom rekel, da se iskreno tudi takrat nisem predstavljal. Pač jaz mislil, da je to, ne vem, tako da bi rekel, neka najstniška puberteta v muziki, ki bo trajala, ne vem, leto, 2 in pol. Si imel B-plan, če muzika ne bo šla, kaj boš pričel? Ne, iskreno B-plan nisem imel. Nekako sem tak človek, da če imaš, mislim, B-plan, zdaj govorimo o muziki, torej, če muzika ne bi, bom rekel, ni bo zdaj to meni življenjsko ogroženo, da pa pol ne bom obstajal, ampak glede tega sem ful tak zanimiv, zdaj, če malo skačemo, ker je bil zdaj primer San Marino pa ta Čikolo, in jaz sem imel pol sem zvedel, da v bistvu finale bo na dan koncerta v Lendavi, ne. In jaz sem še klical, sem rekel, stari moj, jaz ne morem napovednika posneti. Zakaj sem rekel, ne morem ga, ker če bom jaz posnel napovednik, si se že odrekel final. Da če bom izpadal, sem rekel, možgani bo imeli itak ne vprešli, sem rekel, jaz ga ne morem posneti, sem rekel, jaz ga ne bom posnel. In on rekel, čištekam, podpiram kul in sem tak, da pač, bom rekel, res grem v to fulin. In vedno sem bil tak. In pri odbojki sem bil tak, ko sem igral 15 let in pri muziki, in sem se rekel samo, dokler bo pač trajalo. Bom jaz dal vse, bom jaz se trudil, zdaj pač itak logično je ups and downs, tako verjetno pri vsaki stvari, ampak da imam mi da se dela tu, pa bomo govorili, ne vem, o Taboru,
si pa evo, čisto iskreno se mi sanjal. Jaz mislim, da bo to res. Koliko ljudi gre v dvorano Tabor? Zdaj mislim, v tem našem primeru, ko bo vse odr postavljeno, mislim, da 4600. Bo to največji samostojni koncert? Ja, Križanke so bile 3300. Tako, je večji pritisk zaradi tega? Pa mislim, pritisk je itak. Mislim, jaz tega pritisk je vsak koncert, ampak pozitiven pritisk. Sicer, da pač pri Taboru imaš tega pritiska za celo mizo, ne vem, zdaj, ko sem konec maja, sem recimo 22. sem v Brežicah, 24. v Črnomlju, je pritisk, ampak je pač manjši. Ampak isto je. Mogoče, kar je pri meni zanimivo, je to, sicer, dobro, zdaj malo, bom rekel, tudi sam sebe spoznavam bolj na globokem psihološkem stanju, zato ker pač je vseeno to življenje en pritisk. To je v bistvu, imaš občutek, da zjutraj, ko kotr odgrneš, te že gledajo. Vsak tvoj korak spremljajo. Ko stopiš ven, ne smeš nič napačnega narediti, bog ne ve, kdaj da parkiral čez črto. Ful se zdi, da smo pač medijska izpostavljenost zdaj na udaru. In mogoče tudi zaradi tega, pa kaj ne vem, zakaj je pa meni recimo presenečenje, ko je pa 20 ljudi, imam pa tako tremo, da ne vem, kam bi se skril. Res, v Stožicah sem že nastopil, ker je bilo 15,000 ljudi in je bilo tako, da bi rekel, neka zaščita, neka ograja, tam si pa res, tek. In ko je pa to, jaz sem nekrat že malo rekel, pa jaz sem nek star majster, imam jaz neko avtistično moto, jaz sem rekel, prav ne moreš, ampak se mi zdi, da je samo, ne vem, nekako rad zadiham v tem, kar delam, plus tega pa je tega presenečenih, se ti sanja neka bo. Tam pa res ne. Če sem tule rekel, da si v glavi vizualiziraš stvari, jaz vem, kako izgleda dvorana Tabor, jaz vem, kako izgleda oder. Ne vem, kako izgleda od Štefke garaža, v katero bom glih zdaj stopil, pole itak pravim, da v 70% primerov letim oni iz kuhne, po lignih, cel prijem, pa tam me pa res skrivajo. In je itak strah, da me ne bi kdo videl, a bo redo izpadlo, ali ne bo. In tule je bilo že zgodb milijon. Res, zdaj sicer bom rekel, da na srečo sem ful znan, ne vsi poznajo, enkrat je bilo eno presenečenje, ko... Te niso? Oh my god. V bistvu je tek na hitro, bom povedal, ne bom celega traka porabljal. Bo je 8 let nazaj, jaz vem presenečenje, mislim, da eno drugo, tretjo, top. Gremo jaz pa ta moj tehnik na presenečenje, seko mojem, da bi prvi komad, jaz stopim net, nič. Sej ne govorim, da mora kdorkoli, ampak pravno nič. Normalno so jedli. Ni bilo reakcije? Ne, niti ene. Pol so dali gledati na diapozitiv, torej slike, te slavnike pa to, jaz sem pel seko moja, ne. Pač oni so vsi gledali diapozitiv in jaz sem se v bistvu sred nastopa sem se obrnil in sem nisem gledal diapozitiva, ne. Sej sem pel, jaz odpavim tistih par komadov in pol prije slavnika do mene in mi reče, jaz sploh ne vem, kdo si ti. In jaz rečem, gospa, nič narobe, ji čestitam, pa reče, zdaj se moramo naslikati, ne. Sem rekel, lejte, če še želite se. In pol na koncu sem v bistvu zvedel, da je njena sestra iz Prekmurja, bila nora moja fenica, in ona v bistvu... Ja, ker ona čist na koncu je bila pa edina, ki je plesala, in jaz nisem takrat videl, da se ne skozi diapozitiv obrnem ali ne vem kaj. Tako da, ja, no. A pa je to udarec za ego, recimo za nekoga, ki se vseeno rad javno izpostavlja? Pa jaz bom rekel, da ne. Mislim, nikoli nisem bil tak, bolj bom rekel, da je presenečenje samemu sebi, zakaj za Boga je nekdo zdaj to dan splačal, če je, ne vem, to je tako, če bi doma v ženi pripelo, ne vem, nov avto, ona hoče, pa ne vem, čov. Pač mislim, totalno zgrešeno. Zakaj je nekdo zdaj tu sploh nekaj zapravil, če ni bilo nič efekta? Ker jaz pravim, zdaj je ful lepo videti, ko prijem na presenečenje, ne vem, ko so solze sreče, ko, ne vem, ti reče, je najlepši spomin, ker zdaj dansko je tek, da, jaz bom rekel, na našo srečo glasbenikov, zdaj ljudje podarjajo spomin. Ker jaz mislim, da iskreno povedano, pri vseh možnih darilih, kozarcih, mikserjih, nam neveč ostane spomini. In to je, mislim, da tis, kar res šteje in zdaj je ful lepo to videti, ampak tudi tak, jaz vem, da za mene ne pozna vsak, logično, da me ne pozna vsak in tudi če kdaj tako se kaj s kako družbo pogovarjamo, pa kako novo družbo priješ, pa ko reči, kdo je sorry, nekdo si, ni, a veš ono, da bi ti, čist neč, ker meni je to kristalno jasno, vsak posluša neki, vsakemu je nekdo nekaj všeč, tudi vem, da me marsikdo sovraži, sploh zaradi tega, ker pač pojem hrvaško in jaz recimo še
danes dobim na tedenski bazi izdajalec slovenskega jezika, izdajalec matere, izdajalec staršev. Veš, in dokler nisi na tej poziciji od začetka, meni je bilo to tako, da bi te vsakič entek ustrelil. Res prav zakaj imaš nekaj proti meni, če želim delati sam dobro? A veš, jaz ne postavljam neke, hale, ko se bomo koriščili, jaz ne jemljem nobenemu nič, jaz sam delam tisto, kar je meni fajn, tisto, kar jaz čutim in nekoga zdaj to blazno moti. In to je meni bilo vedno tako fascinantno, pa sploh zdaj, če govorim, je porast, bom rekel, pa jaz bom temu rekel spletno nasilje po domače, pa je ogromno. Jaz to, kar gledam, predvsem med mladimi, pa sploh tudi, ko zdaj recimo začenjajo kariere, ko greš komentarje, to si tako si izprve norce delo. In kak ne človek, ko je star 16 let, jaz bom takrat na srečo tega ni bil tek. Res, 10 let nazaj, ali je bil dostop do interneta očitno bolj omejen, ali so bili ljudje, bom rekel, manj direktni, ampak zdaj je to neverjetno. Ampak kaj hočem reči, vsak dan dobim to, ampak si več rečem, ne poznam človeka, kaj ga muči, lahko da ima sam sabo toliko problemov, lahko da je na robu preživeti, lahko da in nekam pač to frustracijo more dati, ker mogoče nima koga, da bi se z njim pogovarjal, ampak mogoče ti ljudje samo ne zavedajo, kaj na drugi strani pač naredijo tisti v sebi, to je problem. Marsikdo si misli, je napisal zdaj bla, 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 ampak ko to prebereš, ni prijetno, In kaj hoče povedati, da mene so že tolikrat pol prestreljali z vsemi temi komentarji, da sem se rekel, zdaj pa če boš se res tek zavzemal za vsakega, pol ti bo to pač uničite, enostavno te uničino. In jaz sem seveda porekel, delej, vzam si to, kot tako sem prej rekel, vzamem si, ne poznam, kaj njega ta trenutek tare, kaj njemu to dogaja, in pač sem rekel, vsak je, bom rekel, svoje sreče kovač, on je očitno srečen, ko je to napisal, ampak si ne dovolim nekako, da bi mi to prišlo do živega, čeprav je pač rad ljudem sam povedal, delam samo muziko, super se počutim v hrvaškem jeziku, tudi ne štekam naše politike, zakaj se moramo bockati ljudje, ki so bili včasih kot eno, ko posluša Matana, ko je bil v Jugoslaviji, ker bo to eno in isto, zdaj smo največji možni šoražniki in se res tako zdi, da bi marsikdo pri sebi mogel, jaz ne rečem nikoli prvo pometi pred svojim pragom, pa ni šans, ker to tudi sami ne moramo po mojem, ampak sem sprosti se, daj malo bolj easy, če te nekaj moti, pa sem 5 minut. Jaz tega ne bom danes razumel, da nekdo porabi cajt, da se usede, da pogleda in pol nekaj negativnega komentira in pritisne enter in da Bog da, da me enkrat imel polno mizo 10 ljudi, ko meni to napiše, sem da bi jih vprašal, kaj ti pol naredi, ker jaz v life nisem napisal enega žalega komentarja in ne štekam, kaj ti pol tisti pritisk enter in yes. Je še v bistvu, kaj je to, neka prazna zmaga, neko prazno zadovoljstvo in to edino hočeno, da bi predvsem, bom rekel, pa dajmo reči pri mladih, ker jaz bom za vsem rekel, da imam načeloma malo bolj tršo kožo, tudi Siddharta ni bila vedno Siddharta, če vemo, kaj mislimo. Tudi oni so začeli z, bom rekel, garažnimi zadevami, tudi oni so se kdaj zmotili na koncertu, tudi oni so kdaj zgledali, kjerimo malo čudno ali kakorkoli, ampak so si naredili, bom rekel, imidž v času, ko ni bo opcije, da kar vsak svoje mnenje da. In danes za mlade, bom rekel, v muziki je zelo, zelo, zelo težko. In se mogoče ne zavedamo, kaj sploh še bo, nič nam pač ne paše, ni nam všeč to, ni nam všeč, ker oni tam harmoniko igra, ni nam všeč, ker oni tam kitaro nažiga, ni nam všeč to, kaj nam bo ostane pol čez par leta. V bistvu je tek, vsi bi vse imeli, v bistvu nam nič ni všeč. In ravno zaradi tega vam rekel, da vse jaz imam občutek, da na Hrvaškem so glede tega malo drugačni. Ravno to, kako pa te kot Slovenca dojemajo Hrvati? Jaz za nek prvi koncert, ko sem jaz mislil, da bo nek atentat, da me bo nekdo dejansko ustrelil, v bistvu je bo pa tek, da sem se na odru skoraj zjokal, ker sem se počutil bolj njihov, kot pa naš. Oni so, jaz pravim, oni ni važno, a si zelen, rjav, rdeč, pesem, besedilo, pa da si normalen. In to oni sprejmejo. In meni je to še, mislim, da to leto imam recimo full koncertov na Hrvaškem, pa recimo v Dalmaciji, to je regija za sebe, pa sem Slovenc, ampak jaz bom rekel, oni to sprejmejo, njime res muzika. In jaz tudi zato pravim, če greš poleti na Hrvaškem, ne vem, po eni rivi, v vsakem drugem lokalu igrajo bendi, ki igrajo fenomenalno, izvrstno,
ampak verjetno ni zaradi tega, ker ni skozi tega bockanja, prcanja in oni lahko napredujejo. Ker če ti nekdo skozi neki dol zabije, težko je napredovati. Ne? In oni glede tega, to ne moreš reči, no, sprejmejo te, pa tudi tek. Vem, da ni stanje rožnato v Sloveniji, pa tudi kje druge logične. Zdaj, trenutno, tudi kar se tiče financ, sej pravim, da mi je žalostno, da ne vem, si nekdo z neko poprečno plačo more študirati, da bo šel na en koncert, da bo sploh šel na koncert. Ampak spod, ko pa že grejo, se pa pravi, da uživajo. Mislim, uživajo. Da lahko bom rekel, ko sem rekel prej, ko še niso kamere laufale, da se mi zdi, da sem bil ustvarjen za to, da ljudje pozabijo na kredite, leasinge, pa vse te zadeve. Oni mislim, da res pozabijo in da jim to, bom rekel, teko nek reset, da pol ponedeljek spet lahko štartaš. Pri nas tule, zdaj se mi mogoče zdi, da so vseeno malo bolj, bom rekel, nezategeni, pač, da vseeno težko odklopijo vso to breme, vso to težo, ki ga imajo. In je mogoče tule taka, bom rekel, mala razlika. Zdaj, ne bom zdaj rekel, da je ful razlika, ampak tek se mi zdi, da spod so ljudje bolj, bom rekel, ko si reče, Dalmatinci, pa to je vse ono v izja, ne. Sej ni vse v izja, ampak bom rekel, da v možganih, jaz sem si zapomnil ful en stavek, kdo ga je že izrekel, mislim, da ta voditeljica, ko je bila, Tanja, kako se piše Tanja, ne vem, glavnem, in rekla, življenje je le nekaj predihov in potem nas ni. Zdaj pa teka, bom jaz te predihe imel neke živčne, imel ono, ali pa bom imel neko življenje, ki bom, ne vem, upam, da bom živel še dolga leta, da sem lahko rekel, fajn je bilo, super je bilo, lepo je bilo, nikomu nisem škodoval, oziroma če sem komu, bom rekel nenamerno, ali pa sem imel neko dobro noto, vsem, kar sem delal. Zdaj sekirati se pa logično, ali da moramo preživeti, sam, a je včasih uredno toliko sekiranja? Jaz bom rekel, da spoznavam, da ne, čisto iskreno, da ne. In tudi, ko smo začela hišo graditi, smo rekla, pravima se, vsi so nama goli, pa to se bo zdaj pa skregala, pa ko pa hišo gradiš, pa se pa ločiš, pa greš na ramo v tretjo, ne bom rekel, da ni bilo stresa, ampak če zdaj pokličete vse izvajalce, ko so pri nama bili, ne bom spomnil se še tega, ko je na zadnje ploščice polago, ker je kako to na tretji, sem rekel, te ko ti mi rekel, pa stari, a je rekel, da sploh kaj komplice, ampak a je zdaj uredno, da bom cel mesec se ukvarjal s tem, a bo tista ploščica tako obrnjena, ali bo tako obrnjena, ali je bolje, da ti cel mesec, ne vem, grem s malimi živalskimi vrtce, imam fajn, vsak moj strit, dobro, poveš ti neke osnovne želje, ampak za vse se sekirati, pa mislim, da pač za moje pojme, bom rekel, ni uredno. Potem ni bilo stresno to grajenje. To sem tudi že slišala, da ko gradiš dom lahko kar. Ja, jaz sem rekel, da po moje pol manj, kot pa pri vseh ostalih, ko smo se pogovarjali. Res pol manj. Je pa res, da smo oba bolj tudi, kako bom rekel, flegmatika glede tega. Zato, ker pač tako sem ti prej rekel, važni so trenutki. Zdaj pač, so to ustvarjeni v domu, ki je modre barve ali pa bele barve, si naredimo nekaj, ampak trenutek je trenutek. In jaz sem imel isti primer že, pa so me vse sošolke so ražile v 4. letniku gimnazije. Jaz sem bil predsednik razreda vsa 4 leta in jaz imam nor strah pred avionom. Nisem že bil na potniškem avionu in menda bom mogel enkrat iti, nekaj malo rekla. Če niste šla na medene tedne? Smo šla, samo da tu bolj po Hrvaške. In je v bistvu bilo tek, da športna gimnazija oziroma gimnazija ravno na Koroškem je vsako leto šla v Lloret de Mar, Španijo. In to prenese letalo. In jaz sem že takrat začel, in mi smo imeli prav sestank, starši vse, in jaz sem takrat zagovarjal, da isto kot danes, s tem, da takrat priznam, da bolj načrtno, kot pa da sem danes, in jaz sem takrat zagovarjal vsem lete. Mi tudi, če smo tule na Koroškem, na Ivarčkem jezeru, važno je, da smo mi. Važni so trenutki, in sem star še tako čar, da smo šli v Rimini z avtobusom, ampak vseh 10 šolk me je pa noro. Si želela Lloret de Mar, ker so šurke. Ko smo domov prišli, top je bilo, ne zabavam se, super smo se imeli, debe smo se imeli smo bom rekel, čudovito vreme, bili smo 6 dni v Riminiju, imeli smo pa en turistični ogled, ki je bil pa Mirabilandija, tako Gardaland. Tako da smo se imeli super, ampak takrat je bilo to načrtno, zdaj pa dejansko pač, bom rekel, čisto iskreno res. Res in meni, vrejo smo si postavili, recimo, hišo višjega, bom tek rekel, kakovostnega nivoja, ampak velikokrat, ko se pogovarjamo z Nastjo, bom rekel, da velikokrat omenima,
lej bodo pa tam mali imeli. Tudi recimo na Pagu imamo mobilno hiško, in pač zvišujejo te pavšale do ne vem kam. Ampak greš pa ti zanj sestavim pelem, pa ti reče, a lahko zavedno tu ustanoti. In si ti rečeš, bojo pa otroci nekaj imeli, boš pa njim nekaj dal. In pač tek se mi zdi, da se trudiš za to, da predaš nekaj, da bodo oni lahko ustvarili spomine. In to učima ta male, da pač ni zdaj pomembno, a je avto ne vem kak, ali je uno ali tretjo. Mi smo tudi bili v šotorih, smo spali, karkoli, ker trenutek je tisti, ki pač šteje. In koncert bi vedno mogel biti pač trenutek. Zdaj pa ne vem, kako bi ljudje sprejeli, da bi, ne vem, kako bi ljudje sprejeli, da bi Jan Plestenjak imel koncert v Stožicah, pa bi prišel pa na odru samo na kitaro. To po moje bi se, nekaterim bilo všeč, ampak vsi ono pričakujejo, spektakl. Ampak ti si v bistvu tam zaradi česa, zaradi njega, zaradi muzike, besedil. Emocije, ne? Točno to. In to bi nekako, če bi čez 10 let vse dela, bi rad čez 10 let sem prejšnji nekaj, veš kam. Zdaj pa ljudem štejejo emocije, tisto, kar čutiš, in se ne ozirajo, kak si, kdo si, o čem poješ, in to si moramo shraniti na trak. Pa se ti zdi, da je to sploh možno, v poplavi vseh teh efektov, kiča, da sploh še pride res samo glasba in ta emocija, sporočilo do izraza? Jaz bom rekel, da težko. To ne bom rekel, da je nekaj enostavnega. Ampak mogoče več kontakta, kar je spet, bom rekel, in naporno, in bom rekel tvegano po eni strani, več kontakta glih z temi ljudmi, ki imajo toliko proti tebi. To res, jaz bom rekel, ne spuščam se v neke javne, bom rekel, tipkovniške dvoboje, ampak recimo, če bodo mi kaj dana kako zasebno sporočilo, pa odpišem nazaj, v smislu, ne vem, kaj pa vas tekmo, a pa je veliko tega? Zasebnih, bom rekel, negativnih. Jaz bom rekel, veliko več jih je komentatorjev, to jih je ogromno. Ampak spet, takih komentatorjev, ko ne veš, sploh, kaj to obstaja. In najbolj zanimivo je to, tako da bi ti ljudje iskali pozornost. Ker polko jim pa ti daš feedback nazaj, je pa to upravičilo. Sorry, sem se malo zabaval, car, si še tek naprej, in mi je fakt njemu manjka neka pozornost, on je mogoče pa sam, on pa mogoče bi si želel to, med to, pa kakorkoli, ne. In mogoče ravno to, da bi se mogli, pa se ne samo mi muzičari, sej roko na srce, po zobeh se vlači vsakega, ki je pač bil enkrat pred kamero na televiziji, ne si bo to športnik, če je Domen Prevc četrti, je pa vse narobe. Če so politiki to, če so politiki ono, mogoče več komunikacije oziroma več dostopnosti. Saj vem, da je to, bom rekel, za marsikoga težko, ampak včasih je bo tek in glasbenik je izdal pesem, ljudje so nama poslušali po radiju, videli so ga na odru in to je to. Danes pa se mi zdi, da če ti ne vzpostaviš res nekega pristnega stika z, kako ne rečem, publiko, bom rekel, ne bo nikoli prišel do tega, da boš pa ti lahko gradil na emocijah. In jaz bom rekel, da meni še vedno največ šteje stavk. Zdaj smo imeli tudi prejšnji mesec smo imeli pri teh avtorebrnih, smo imeli dan odprtih vrat. In tam so bile tudi testne vožnje, jaz sem vozil ljudi. In se prav spomnim ene gospe, ko reka, jaz pa ne morem narediti, ti si pa tak preprost, bla, bla, in meni to ne več pomeni. Ker jaz sem res rekel, če se pa kdaj ne mislim spremeniti pa to. In jaz se recimo v življenju nisem rekel ne za sliko v 10 letih. Pa a sem zgledal ko katastrofa, a nisem imel frizure, a sem bil brez majice, sem si šel dati brisačo, zato ker pa če tek, da z eno malo sliko sem polepšal dan, z eno malo besedo sem polepšal dan, z enim mini pogovorom, pa tudi se nam časih mudi, pa da daš, Luka Baš, še kaj pa, oni small talk, jim toliko pomeni. In sem to je, da ni zdaj ono, da se boš delal nedostopnega, ker vse je iskreno povedano, jaz lahko imam pesmi, jaz lahko video spote, ampak brez publike me ni. Enostavno nas ni. In jaz se tega zavedam in bom rekel, ne zdaj, da imam cilj ali pa da si želim vse te moje nasprotnike spreobrniti, Bog ne daj, ampak mogoče sem povedati, sej razumem, da imaš probleme, ampak s tem pa še za meni narediš večji problem, ker jaz imam pol stisko, zakaj tebi jaz tek motim, ono tretjo. In velikokrat se pravim, ko pa dam odgovor, pa v bistvu pol sem znaš, da sej
pol folka sploh ne misli to. Pol folka to napiše samo zaradi, bom rekel, nekako tega, da so opaženi, da nekaj naredijo, pol v bistvu dobijo pa čisto, bom rekel, kontra feedback nazaj. No. Tako da mogoče še o to, da smo bolj dostopni ljudem, predvsem pa, da so ljudje bolj, bom rekel, kulturno uvidevni. No. Ker je pa te gres, da bom rekel, konstruktivne kritike, ki bi pa bil zelo vesel, je pa ni. To je na neki pavšalna zadeva, bla, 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 pošli in to je to. Instantno mnenje. Tako. Kako si pa potem doživljal lani vso to dramo, no, ki se je vseeno zgodila med Rejom, Niko, tudi ti si takrat javno se izpostavil, povedal svoje mnenje v kar dolgem posnetku. Ti je prišlo to do srca, te je prizadelo, takrat se pa res, se mi zdi, javnost razdelila, polno je bilo tega pisanja, groženj, vsega je bilo, ne? Kako si to doživljal od zelo blizu, ne? Vseeno sta to človeka, ki sta ti zelo draga, verjamem, da ste kot eni zelo dobri prijatelji, če ne družina. Prvo bom rekel, da si v sanjah nisem predstavljal, da bo to eskaliralo do meje, ki je. Jaz še danes bom mnenja, še danes trdim, še danes lahko vsem vpletenih povem, da bi se to moglo, bom rekel, rešiti na način za mizo, na način za zaprtimi vrati, ker to je skoraj tako, če bi čisto vsako ločitev javne osebe, tudi zdaj, ko Dončića bodo tako, da bi pač vsem. Jaz mislim, da te stvari, meja zasebnosti pač morajo ostati. Počutil sem se pa čisto iskreno iz dneva v dan slabš, zato ker pač, jaz sem rekel, jaz sem bil prisoten v teh zgodbah, jaz sem bil dansko tam, jaz sem vedel, kaj pač imamo mi podpisano, kakorkoli, in pač mi ni bilo zdaj fajn, ker na koncu oni se morajo zmeniti. To je dejstvo. In nima veze, bo 500,000 ljudi zdaj šimfalo, Niko bo 500,000 šimfalo, Reja, kar sem jaz takrat samo hotel povedati, je to, nisem se postavil na nobeno stran, ampak da vsak pač, ko dobi list papirja, ko podpiše, ve, kaj podpiše. To je, lej, kako ti ne povem, tudi primer, jaz sem podpisal eno pogodbo za najem nekega prostora, kjer smo mi recimo želeli pol iti ven, ampak sem podpisal pogodbo, ki nima odpovednega roka. Veš, jaz izhoda tule pač, bom rekel, ni. Se je žalostno, da ga ni, pa da je bizarno, je teklah, ampak lej, in takrat sem jaz samo to mnenje dal sem zaradi tega, da pač, a moramo biti res sodniki za vse. Res postajamo sodniki za vsak primer, ki ga mediji date na plano, bom rekel, kar logično je. In najbolj se ne zavedajo ljudje mogoče tega, da pač najboljše je, da se užigajo za medije, najslabše pa to za vpletene. In kar je bo meni še pol tudi takrat, ti ljudje, nekateri v tej zgodbi, imajo že otroke, nekateri še bolj imeli. Jaz ne vem, če se oni zavedajo, kaj se to prinese otrokom, kaj se to prinese, da ne vem, so se tudi, bom rekel, v osnovni šoli lotevali, pa ne bom imensko zaradi takih stvari, da tudi pri meni, recimo, nizki nos, tudi pri meni da prije do, ne zaradi te situacije, ampak do tamalega, pa kako tako iz usti, kot točno to prihaja iz ust staršev, pa je on star 7 let. Nosi posledice tvoje slave, v bistvu. Ja, in meni je to wow. Mislim, ne vem, meni je bilo že rekel, jaz bom rekel, že v mojih letih, se spomnim, sem enkrat sem imel kolega, ko se je ponorčeval iz enega paralelke, ker je bil njegov ata komunalni delavec. Jaz sem imel tako gnus proti njemu, da ti povedati ne morem. Mislim, as normalen. Torej, prvo kot prvo, njegov ata dela, se trudi za njega, karkoli je že njegov poklic. On v prvi vrsti ni absolutno nič kriv, karkoli že njegov ata dela, pa tudi če bi bil roka na srce kriminalec, ni otrok kriv. In tule se marsikdo, ki je marsikaj napisal, ne zaveda, da so zaradi te zgodbe mogoče, bom tek rekel, zaznamovani marsikateri ljudje, ki pa niso imeli tole blage veze. Res blage veze. Ampak ja, zanimivo, da se je pa kar veliko tudi glasbenikov javilo, ne? Da se je tudi glasbena scena nekako razdelila na dva pola. Ja. Se je izkazalo, da se nekaj dogaja. No? Občutiš ti to konkurenco, odkar si v glasbenem svetu, kakšno tekmovalnost, kakšno škodoželjnost? Si bil ti kdaj, ne vem, nelojalna konkurenca? Kako doživljaš ta svet? Da sem imel zelo veliko, ne bom rekel konkurenco, ampak da
pa ne bom imensko, ker res nočem, ampak tako sem bil jaz razočaran ob vstopu v glasbeni svet, ne vem, oziroma ne, verjetno je bil vsak, ampak si noben ne upa tega povedati. Ne. Ko so tam imeli mehurček razblini. Ja, ko se razblini, ko ti spoznaš ljudi iz tega, ko ni več blišča luči, ko ni vsega, bom jaz rekel, da sem spoznal, da marsikdo ni tak, da je marsikdo mnogo drugačen. Da so mnoge pesmi dobile pol kar drugačen pomen in bom tudi tako povedal, da si marsikatero pesem, ki sem si jo zavrtel pred, bom rekel, 2016 je dejansko več ne. Tako razočaran sem jaz bil. Je grozen ta reality check, ko pride. Zelo grozen je ta reality check. No. Jaz sem čisto iskren, da si nisem nikoli zamišljal tega. Spet bom rekel, da pač mogoče, so spet to neke notranje travme ali kakorkoli doživljanje vsakega posameznika, ampak na tak način, ne vem, meni to mi ni bilo nikoli, bom rekel, ne štejem se, da mi je tule v bistvu mesto kot tako, da bi tudi, recimo jaz se tudi zaradi tega, jaz se tudi ne udeležujem vseh teh, bom rekel, kolobocij, ceremonij, vseh teh, samo vidiš, da me ne vidijo zdaj na vseh možnih, kako se temu reče, srečanjih. Ker je v bistvu sem tek, vsi se delajo lepe pred vsakem, v bistvu si pa več kot polovica želi, da tistemu sogorniku ne bi uspela, da bi bilo manj, da bi bila njegova pesem bolj uspešna in jaz bom tek rekel, da žal moram reči, da je to spet še ena razlika med Slovenijo pa Hrvaško. Tam ne občutiš toliko tega. Mislim, tam že iz Tudi med glasbenimi kolegi. Ne, tam že iz svojega vidika to ne občutim, ker jaz imam, ne vem, 10 duetov ali še več in jaz imam duete z Nedo Ukraden, ki je Dio mio, ikona, carica, res bakica, super. Pol imam z Marko Škugrjo, pol imam z Joletom, pol imam z Lano Jurčevič, pol imam z Lidijo Bačič, pol imam z Klapo Kampanel. Ampak tam je, mislim, tam res, bom rekel, si vsi želijo dobro. Je mogoče to, da ne delo krivice, je večji trg, sicer, ampak tam ni nobene neprivoščljivosti. Res ne. Pa ali si znan, ali nisi znan. Tam je res se spoštujejo, ko pridejo na špil. Ne vem, jaz se spomnim, enkrat, je bil Peter Grašov, jaz sem predskupina, pa sem res prosil, če lahko prijem neter kako sliko. Pridi tu backstage, ono tretjo, bla, bla, še pol, če boš rabo, pa kak na svet, pa ono, pa totalno drugačno. Totalno drugačno. In tam, jaz bom rekel, imam napačno mišljenje, ampak tam ne občutiš tega. Tole bom rekel, če si bolj odprt, mogoče veš približno kam pes taco moli, ampak v bistvu na koncu spoznaš, da brez povezovanja, to se bo zrimal, ni napredovanja. Veš, in to je, tako bom rekel, da ja, no, me je malo šokiralo, če sem čisto iskren. Pa mi je tudi žal, da je tek. Žal mi je, da je tek zato, ker konec vse, bom rekel, konkurenca je zdrava, definitivno, da je zdrava, ampak jaz pravim, da vsak bumerang se pač enkrat se vrne, tek ali pa drugačno. Jaz dejansko živim po besedah mojega Bobnarja, ki je časih pri meni igral, in on je rekel, dobro se z dobrim vrača. Kako sta zdaj z Niko Zorjan? V bistvu je tako, da že prej nismo vlazili, da bi bila prijatelja. Jaz sem rekel, mi smo bili niti ne toliko poslovni sodelavci, kot pa srečevali smo se. Ker dejansko ona je tek iz Prekmurja, mi smo takrat bili v Ljubljani, pol leta, ko dobiš družino, se mi zdi, da se pol manj cajta ima še tek. Midva se v bistvu potem nisma srečala, ampak... Čutiš kakšno jezo, kakšno... Ne, jaz bom rekel, da ne. No. Za moje pojme ne. Tako se mi zdi, da ne. Je pa spet zdaj tek, ko človekom govoriš ena na ena, je verjetno to malo lažje čutiti. No. Tako da jaz bi rekel, da ne. Niti nemam nobenega problema, če bi jo srečal, karkoli. Tako da, se pravim, jaz pri tem sem, bom rekel, lahko o tem govorim brez problema. Si pa začutil takrat, da pač javno poveš neke stvari. Se pravim, javno sem hotel sem povedati te stvari ne bolj kot vpleteni, bolj kot to ljudem, da jaz bom rekel, sodišča so za to, da sodijo, vpleteni so za to, da se zmenijo. Orejo, daj prebrmo novice vse, ampak zdaj, če moramo res ta svoja frustracija, onda se pravi, meni je bolj samo zato, ker sem bil tako vpleten v to zgodbo, da sem vedel, kaj vse to pomeni za vse ostale, predvsem pa za otroke. Pač sem videl, ko enkrat dobiš otroka, ko imaš otroke, vse na svetu bi naredil, da jih zaščitiš. No. In ko pa enkrat prije, je to tako davče
takrat je pa premenilo na rdeča luč, da vse probaš nekaj. Pa jaz sem točno vedel, da takrat, ko bom to objavil, bo Rafal. Rafal. Ampak sem rekel, in je bil, ampak sem rekel, to bom naredil za voljo tistih vpletenih otrok, za voljo mojih otrok, za voljo vseh mogoč, upam sicer ne, če bo spet kak ali politike ali karkoli, samo zaradi tega, no. Ker dejansko bom rekel, ni težko samo vpletenim, ampak tudi tistim, ki dejansko pa niso kaj krivi. Kako dobro pa je to, da sta oba z Nastjo v glasbenem svetu, da poznata ta svet? Je to pozitivna stran vajine veze v vseh pogledih, da razumeta show biznis? Pa jaz bom rekel, da če bi rekel v vseh pogledih, bi bil preveč klišejsko usladen, ker ni temu tek. Dejstvo je, da ker lažje, včeraj sem imel en sestanek in je rekel en gospod, ko sem rekel, poznam plusi pa minusi, če sta oba v istem poslu, ne. Je rekel, najbolj lažje je to, da človek razume, da moraš tudi v nedeljo telefon dvigniti, da moraš tudi v sredo zvečer ob 11 kaj zrihtati. Najbolj je to, da se predvsem zavedamo oba, kakšni so to pritiski. In kakšni so pritiski, spet govorimo iz tega medijskega sveta, spet govorimo iz tega, da je kup enega vložka, kup enega denarja. Rekel si mogoče marsikdo ne predstavlja, koliko dan stane od spota do komada, plus promocija in v bistvu pol ne veš, a bo ali ne bo. Ne vem, to je tako, če bi dal, ne vem, eno seme vredno 10,000 evrov gr na ptičjo hišico in po bi se čakal, ali ga bo prišel pobrati ali ga no. Pač dejansko res ne veš. In sem to, da razumemo drugega, kdaj je pritisk zaradi muzike, kdaj si v stresu zaradi, ker imaš milijon stvari, ker imaš one intervjuje, ker imaš testo, pa plus tega, da je večinoma nastopil za vikend in v bistvu lahko med tednom, kolikor se pač med temi obveznostimi da, izkoristimo cajt za sebe pa za družino. No. Ker zdaj, veš, živeti z nekom, ki je, bom rekel, od 6 do 2, od 7 do 3, pa striktno sobota, nedela fraj, skoraj nemogoče. Bom rekel, na taki naravni skoraj nemogoče, ker enostavno časovno to ne gre. No. Kar je tule plus, je tudi zaradi ustvarjena, da si dejansko pač pomagamo, tudi smo, bom rekel, malo bolj v različnih, ne toliko branžah, ampak ne vem, meni je pač ta šotorska, pa roke na razen, nje so te poroke, čustva, bolj bom rekel, korpu, intimni eventi, tako da to, drugač pa, kako bom rekel, da je veliko več plusov, kot pa minusov, no, veliko več. Bosta z vsem tem znanjem, zavedanjem o glasbeni industriji spodbujala otroke, da delujeta kdaj v tej smeri, ali jih bosta bolj bremzala, da naj vseeno raziščeta, kaj še lahko počneta? Zdaj bom jaz tako rekel, če povzamemo cel moj pogovor, da to ni tako rožnato, kot zgleda, da bi vsak normalen, mislim, ne vsak normalen, bi bila normalna stvar, da bi rekel kao, da ga obvaruješ tega, ne. A v bistvu tudi tako je pač pri meni doma bilo, tisto, kar čutita, tisto ne delata. In ne vem, Tija je bila kar naenkrat gimnastičarka, super, pa se je premislila. Ta ima pa recimo noro željo in tudi igra neverjetno, res neverjetno igra kitaro. Res, to je, brez da bi mu enkrat človek rekel vadi. On pri nas včasih skoraj pride do takega momenta, da mu rečemo, da je dovolj. Ja, ker na vsako obiskom kitaro ne se droni. Res, in igra, se pravi, ne vem, če ste videli nastop, mi da smo že skupaj igrali, zdaj, ko smo imeli z našim glasbenim centrom, tudi za Durano Tabor bomo nekaj pripravili, da bo... Nima treme? Čistek je prvič je ful imel, ampak pri nas doma je ful pogovora. Ful. Jaz sem spet rekel, ena fulka sreča mojega poklica je to, da nisi toliko vezan na urnik. In to sem jaz videl, ko smo mi začeli hoditi v vrtec, kjer je logično, da ima kak otrok da kak problem. In najbolj žalostna slika, kar je meni, govorim iz vrtcev, je to, ko vidiš starše, vse niso itak ne oni krivi, pa sistem je tak, ko vidiš starše, ki lovijo minute, da otroka odloži, da ga, mislim, se ne potisne, da ga da, da pride v službo. In to je bilo meni tek, a lahko, prosim, date tem ljudem, da imamo lahko neko okno, da pač se ti, ne vem, če pol ure, en uro da zamudiš. In meni je bilo jedno tek, jaz sem pa lahko tam bil in sem se pogovoril in sem lahko včasih 10 minut nekaj razlagal ta ali pa ti, sta pol šla, bom rekel, pomirjena. To. Ker koliko to šteje, se ne znamo, se ne zavedamo. No. Dejansko, koliko nismo bili pomirjeni kot otroci, se nam kaže pol. Ampak vsak mi se to ni povezano, je. Noro povezano je. In meni je samo to žal in kar sem hotel reči, pri nas se novo ful pogovarjamo in ta je imel
prvi nastop takrat, noro trenil. On torej tek je igral, enkrat je malo tek pogledal, ne, in mi smo se pol pa pogovarjali o tem. A veš, ni to ono, ja, dej, se bo že, ne, pogovarjali, zakaj si imel tremo, lej. Ljudje so prišli tja gledati, poslušati, bili so ful na dolgo smo mu razložila, zdaj, ko pride kolegi, kitaro, on igral, res ful, kak ne rečem, veliki na pogovor, no. Res je na pogovor. Tudi za Dorano Tabor, ko smo rekel, Taja bi mi da skup nekaj zaigrala. Ja, kjero pa bi, veš, tek, ja, ful, ampak se pravim, imamo čas se pogovarjati. In se mi zdi, glih danes v tem norem cajtu zmanjkuje glih tega, kar bi moglo dati pa neč. In to je pač pogovor s svojimi otroki. No. Kako so te spremenili otroci? Očetovstvo? Jaz bom rekel, da tako, da bi se naučil na novo živeti, dejansko, čisto iskreno povem. Zato, ker pač jaz, tako bom rekel, moja družina ni bila zdaj najbolj rožnata, torej starša sta se tudi ločila, jaz sem ostal za začudenje mnogih pri Atanu, kjer pač bom rekel, naši starši so se vseeno, moji starši prihajajo pač iz bolj kmečkega okolja, kjer je pač vedno imelo delo prednost pred šolo, delo prednost pred tem, tudi čustva niso bila tako upletena, vemo, da pač v času tiste vzgoje ni bilo zdaj nekih objemov, polno tretjo, ne? In jaz kot otrok mogoče tega tudi nisem toliko imel in se mi da hočem glizaj še bolj spoznati, kako je to pomembno. In je dansko tako, da bi sam sebe skozi njiju naučil, kdaj je treba otroka potolažiti, kdaj, ko misliš, da ti gre že tek na živce, v bistvu je to njegova stiska, on rabi pomoč, torej ni zdaj, da se on proti tebi obrača, pa te hoče znervirati, ne, on je tisti, ki rabi. In tudi, ne vem, mi, ko imamo, kdaj doma, logično vsak otrok izpata, ne, in prvo, kar je, sem brit, vse se objavimo in pol tudi sama poveta. Ker v velikih primerih ugotoviš, da sploh ni tisti moment, že kaj je zdaj že bilo glih? Aha, točno, glih včeraj. Včeraj je bil moment, da so prišli greni sosedje do naše hiše, mi smo bili zdaj cel teden na morju in pač pri nas v kempu je, jaz imam pravim samorastnik, ona da poznate kemp, imate vse in to laufate od zjutraj do večera, ne vem, pokliče men, tam sosed, to jejo danes pri nas, ok, cool, dej ne pride vaši zočer k nam na palečinke. Čar kempa. Čar kempa, otroci uživajo, the best. Zdaj smo prišli pač domu, in so prišli otroci gr in so in zvočero po 7, ta reče, jaz bi šel k njim za pol ure, ne. Jaz rečem, žal ne bo šlo, ne. In ono, izpad. Logično izpad, ker on je zdaj pač kempala, noga, spravim netr v hišo in tako sem prej sosedna, sem rekel 5, sem rekel pricem in v bistvu sem ugotovil, da sploh ni bilo to, ampak nekaj, kar se je dopoldne zgodilo v šoli, z njegovimi prijatelji, ko se tam neki zbockali in dejansko ga tek ukrčil je bil, da in spet, jaz bom rekel, pač pogovor. To je pač dejstvo. Je pač res, ja, glih tako smo prej rekli, kam sistem pele, jaz se v te vode ne bom spuščal kakorkoli, ampak najbolj to vidiš tako staršno. In starševstvo me je tako spremenilo, da sem si mislil, da sem si prav rekel, da pač da ne bi rad imel takega, kako ne rečem, življenja bom temu rekel, ne. Saj razumem, da je tako sem rekel, ljudje morajo šit hoditi, nek sistem, neka pravila, valjda morajo biti, ne. Ampak kolikokrat pa vidiš, da pač enostavno zmanjka časa za najbolj pomembnejšo stvar, ki je pač pogovor, ko se vsakmu zdi, ja pa se to ni, ja, to je včasih več, ko pa kjerokoli igračo boš kupil otroka ali pa karkoli. In danes, ko je spet, če spet lahko to povežem na koncert spomini, da želimo otrokom pač dati trenutke, spomine in to je danes kot to, no. Domnevam, da bo tudi Nastja na koncertu, da boste skupaj zapela. Tudi, ne povem pa kak. Bo pa, ne, cela družina bo očitno vključena v ta projekt. Bo ta projekt, tako sem rekel, ta projekt bo dejansko moja čustva, jaz osebno dejansko res na odru, pogled v to, iskreno bom povedal, ne bom delal iz tega show pompa, ampak bom delal tega, da prej govorila, res emocije, pa to pač pristnost, ki bom rekel, da si jo pač res moji poslušalci, ko me že 10 let prenašajo, zaslužijo. No. Ja, nič, Luka, hvala tudi za vse emocije, ki si jih danes prinesel v naš studio. Jaz verjamem, da bi lahko še klepetala, ampak vseeno, neke časovne omejitve so. Najlepša hvala za vse, kar si delil z nami in želim ti res en uspešen koncert ob 10-letnici, čeprav so ugotovila, da v bistvu traja ta karijera že 32, ne? Ja, 32 let. Nažalost. Najlepša hvala in vse dobro. Hvala vam. To je bil Showcast, hvala, da ste bili z nami.